V Murski Soboti na športno-rekreacijskem centru Partizan se je včeraj popoldne odvijal pripravljalni nogometni turnir pred 9. svetovnim prvenstvom brezdomcev, ki bo letos potekalo v Parizu. Pripravljalnega turnirja, katerega organizatorja sta bila Socio javni zavod za socialno varstveno dejavnost Celje in Mozaik društvo za socialno vključnost iz Pomurja, se je udeležilo 5 ekip, in sicer slovenska brezdomska reprezentanca, pomurska romska reprezentanca, klub malega nogometa Panonska, Kralji ulice in pomurska preselekcija. Javni zavod Socio je k projektu na povabilu svetovne organizacije Homeless World Cup pristopil v lanskem letu. In že lansko leto se je slovenska brezdomska nogometna reprezentanca udeležila svetovnega nogometnega prvenstva brezdomcev v Braziliji. Več o projektu, v katerega so pri nas vključene vse ranljive ciljne skupine in ne le brezdomci, pa nam je povedala direktorica javnega zavoda Socio. V lanskem letu moram povedati, da država Slovenija tako kot ljudje, prebivalci, kot donatori so se zelo odzvali in nam tudi priskočili na pomoč pa pomagali. V lanskem letu smo imeli težavo z financiranjem strani države. V letošnjem letu se je to nekako pokazalo, da je to dober projekt, je tudi država ta projekt podprla, tako da zdaj v letošnjem letu lažje to peljemo naprej. Smo pa nekako razširili program, in sicer v smislu, da po celi Sloveniji delamo različne turnirje, tekme z temi ciljnimi skupinami, z posameznimi zavodi, ki imajo to skupino, z raznimi zavetišči in z vsemi temi, ki nekako imajo to populacijo. In pa tudi smo v letošnjem letu stopili v kontakt skupaj z sosednjimi republikami, kot je Hrvaška, Bosna in pa Srbija, da nekako vzpostavimo še en turnir na tem nivoju in moram reči, da se je zelo lep odziv. Tako da ti naši uporabniki so dobili neko veljavo, vidijo, da imajo neko pomoč in da so v družbi tudi pomembni in s tem jim nekako lahko pomagamo nazaj na novo pot. Slovenska brezdomska reprezentanca, ki bo nastopila na svetovnem prvenstvu v Franciji, je sestavljena iz 8 igralcev, in to iz vseh koncev Slovenije, med drugim tudi iz Pomurja. Na prvenstvu bo se pretežno pripravljajo na podlagi pripravljalnih turnirjev, kot je bil tale v Murski Soboti. Seveda pa v spredju ni zgolj tekmovanje, kot nam je povedal selektor reprezentance. Ja, jaz upam, da je to neka nova priložnost v bistvu za vključitev nazaj v družbo. Zdaj, izkušnje imamo, da ene par iz prejšnjega leta oziroma pred 4 leti se je že uspešno vključilo, ali končalo šolo, ali dobilo službo, ali dobilo stanovanje. Lejte, treba jim je ponuditi priložnost, upamo, da jo bo čim več izkoristili, to je to. Naj še ob strani omenimo, da se je na pripravljalnem turnirju v Murski Soboti najbolje odrezala pomurska romska reprezentanca. Drugi je bil klub malega nogometa Panonska, tretje mesto pa je zasedla slovenska brezdomska reprezentanca. Prava pripravljenost slednje pa se bo izkazala še na svetovnem prvenstvu v Franciji, kjer se bo vsega skupaj pomerilo kar 64 ekip.